Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, prav lepo in iskreno pozdravljeni. Tokrat smo na naših kanalih sliko in zvokom pa v Rogaški Slatini, kjer se bo že čez nekaj trenutkov, čez minuto ali dve, začela tekma tretjega kola druge slovenske nogometne lige. Tokratni zanimiv, obetaven dvoboj, vsekako eden izmed najbolj težko pričakovanjih ob tem koncu tedna v sklopu slovenskega drugoligašega nogometa, pa torej med domačo Rogaško in pa gostujočim Aluminijem. Pa se je izkazala za vse preko tu igrano, vendar na koncu je do žoge znova prišel Marinšek. Nekaj več prostora zdaj v kazenskem prostoru za rdeče bele, lepo preigravanje in pa na koncu poizkus, ki ga je uspešno ubranil domači vratar Vice Baždarič. To je igralcev Talisson. Ljubinska žoga Brazilca, to je lahko nevarno za zaključni udarec in mimo gola. Priložnostmi, ali bolje rečeno pol priložnostmi na obeh straneh, malce bolj nevarni in agilni so domači, ki imajo zdaj more biti zrelo priložnost za zadetek vin in na koncu obramba Tiborja Baniča. Bojan Tkalčič je danes torej glavni sodnik, njemu pomagata Uroš Benc in pa Jure Sužnik. Dva rumena kartona je pokazal Tkalčič v prvem polčasu, to pa je bila lepa situacija za Aluminij. Tu ni izključen niti neposrednji udarec na vrata, vsekakor ne. In zato se je tudi odločil gostujoči nogometaš, ki je na koncu uspel žogo spraviti v mrežo in Aluminij vodi z 1:0. Aluminij vodi z 1:0 po izvrstno izvedenem prostem udarcu. Nik Marinšek je strelec tega zadetka, kapetan domače zasedbe. To je priložnost in mimo gola. V drugi polovici 92. minute Talisson Alves bo očitno izvajalec te prekinitve. Talisson in mimo gola. Mimo gola Talisson. Zares zanimivo srečanje smo spremljali v tem popoldanskem terminu na v sklopu druge slovenske nogometne lige, kjer so se igrale še tri tekme istočasno. Zgolj preverimo rezultate, kjer je Bilje premagalo Bistrico 2:1, Fužiner je premagal Primorje 4:1, Dob Beltinci pa brez zmagovalca 1:1. Toliko z moje strani, hvala za zdaj in do naslednjič.